Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. V sleherni oddaji Vaš krog se kaj naučim od mojih gostov. Tokratna oddaja pa bo za mene, morda tudi za vas, prava učna ura. V studiju namreč gostimo doktorja bioloških znanosti, rednega profesorja na Ljubljanski univerzi, ki je tudi znanstveni vodja raziskovalnega inštituta Bion. Lepo pozdravljeni, profesor dr. Igor Jerman. Pozdravljeni. Morda za začetek poveva, kaj pravzaprav vi raziskujete v inštitutu Bion, s kakšnimi raziskavami se ukvarjate? Ja, naša pot je bila v preteklosti raznolika. Začeli smo na področju bioelektromagnetike in naš inštitut se imenuje inštitut, v daljšem imenu inštitut za bioelektromagnetiko in novo biologijo. Tako da nas je pravzaprav že od nekdaj pritegovala energijska plat ali energijska raven življenja. Tista, ki jo sicer konvencionalna biologija tudi pozna, vendar menimo, da ji ne da tistega pravega poudarka in da se tudi ne poglablja v vse vidike te energijske plati zadosti. Torej, začeli smo z raziskavami iz področja bioelektromagnetike, ki nekako obsegajo dve področji. Eno je vpliv elektromagnetnih valovanj na organizme, druga so pa tudi zelo zanimive raziskave endogenih elektromagnetnih valov, ki jih producirajo sama živa bitja in so zelo, zelo pomembna za organizacijo vseh molekulskih in še kakšnih višjih procesov znotraj organizmov. In na tej ravni, ki jo raziskuje pač en del kvantne mehanike oziroma kvantne teorije polja, lahko organizmi dokazano delujejo tudi eni na druge. Ne samo recimo, da to sevajo, da je to njihova endogena zadeva, ampak lahko tudi sevajo ven. To je bil nekako začetek. Na tej podlagi smo tudi potem objavili kar nekaj mednarodnih znanstvenih člankov. Poleg tega seveda smo pa potem tudi vključili večje število študentov mojih v te raziskave, tako da imamo z tega področja kar nekaj diplom, magisterijev in doktoratov. To se pravi, če jaz to zelo poenostavim, ker nisem biolog, vi se ne ukvarjate toliko samo materijo človeškega organizma, ampak tisto, kar smo vsi mi kdaj prebirali, da sleherne živo bitje obdaja eno elektromagnetno ali skrajšano biopolje. Vi predvsem na tem gradite raziskave? Tako je, ja. Mi menimo, da se za samo, bi rekel, kemijsko sestavo, se pravi s to substančno platjo življenja, itak ukvarja 99 in še nekaj procentov raziskovalnih inštitucij na svetu, ki se ukvarjajo s kakršnimi koli biološkimi raziskami. Moramo vedeti, da biologija je zelo razpredena znanost. Imamo fiziologijo, rastlin, živali, ekologijo, imamo biokemijo, genetiko in tako naprej. In vse te vede se predvsem naslanjajo na kemijsko plat življenja, za katero bom vedno trdil, da jo je treba raziskovati, da je zelo dobro, da jo poznamo, vendar to ni vse. Slabo je, če se zanemarja in ni v ravnovesju, niso te raziskave z raziskavami bolj te elektromagnetne ali energijske ravni življenja, kjer je pa, so pa pravzaprav življenjski procesi koordinirani med seboj. Torej je treba gledati življenje kot celoto. Tako je, tako. Namreč, to ste lepo poudarili, ja, tisto, kar je tudi osnova in za kar se tudi ta naš inštitut imenuje inštitut med drugim za novo biologijo, je to ravno biologija, ki poskuša poudariti celoto organizma in pove, da je se življenje nanaša na to celoto in tudi življenjsko ali pa zdravo stanje. Ravno tako izhaja iz te celote, tako da ne moremo zdaj izločiti samo nekega dela in reči, aha, to je zdaj napačno, samo to moramo popraviti, ampak je tukaj vedno treba izhajati tudi iz celote. In da šele na nivoju celote, to je tu neka trditev, lahko razumemo tako organizem kot življenje in konec koncev tudi zdravje.
Ne. Zato ima ta pogled, ki je v osnovi biološki, tudi implikacije na discipline, ki izhajajo iz biologije, ne. Aplikativne, kot je tudi medicina ali pa veterina, ne. Živilska tehnologija in tako naprej. Pa bi potem lahko rekli, da nekako homeopatija bolj celostno gleda na človeški organizem kot naša uradna medicina. Zdaj, kar se homeopatija tiče, ne, to je pač neka zdravilska metoda ali pa smer, ne, ki ima določene stične točke s tem, kar tudi mi raziskujemo. Je pa to svoja smer zdravilstva, ki ima svojo farmakopejo, svojo zelo, bi rekel, razdelano proceduro že nekaj časa, ne, tako da jo ne bi mogli direktno mešati z znanostjo, biologijo recimo v tem primeru. Je pa res, da kolikor poznam homeopatijo, izhaja iz tega pojmovanja človeka kot celote in neke simptomatike, ne, ki je organizem kot celota izraža in na podlagi tega potem išče določeno zdravilo. Ne. Tukaj, kjer je stična točka, pa je ta, da to zdravilo, homeopatsko, ne, pa naj bi delovalo na nivoju pravzaprav neke vrste vtisnjenega vibracijskega vzorca snovi v ali alkoholno raztopino, prvotno v vodo ali v končni fazi v neke sladkorne globule, a ne, kjer potem to deluje, no, to pa zdaj pridemo do našega izhodišča, ne, na tej energijski ravni življenja. Ne. Zato je razumljivo, če še malo navežem na homeopatijo, ne, s katero se mi sicer direktno ne ukvarjamo, ampak jo pa poznamo in jo tudi spoštujemo, namreč, da ti energijski vzorci, ne, so dejansko v ozadju zdravljena, ne, to se pravi, gre za komunikacijo med nečim, kar je bilo uskladiščeno, ne, kot neke vrste informacija, mi pravimo temu molekulska informacija, v nek nosilc, recimo sladkorno globulo, in potem ob tem, ko to usvoji organizem, a ne, se ta vibracija, to je to sporočilo, razširi in organizem s tem nekaj naredi. Ponavadi je to izziv za organizem. Ne. Zato ima homeopatija tudi to načelo, da se klin s klinom zbija, ne. To je eno od njihovih similia similibus curantur pravijo, ne, to se pravi nekako, ne, klin se s klinom zbija, se pravi bolezen zdravim z razrečenim strupom, ki bi sicer povzročil neke podobne simptome kot ta bolezen, s tem, da se pravi, ne, ne dejansko ne zdravi strupom in tudi to, ko pravi, ja, pa se tam ni več snovi, ne, torej konvencionalni znanstveniki se razburjajo, pa sej, ne, to je tako razrečeno, da to vendar ne more več po nobeni logiki delovati. Se strinjam, po osnovni logiki to ne more delovati, vendar imamo tukaj energijsko plast, kjer pa se, in ne samo preko razrečenja, preko potenciranja tako imenovanega, ne, tukaj je veliko raziskav objavljenih tudi v uglednih mednarodnih znanstvenih revijah na tem področju, tudi raziskave, ki se ne tičejo ljudi direktno, ampak čist fizikalnih fenomenov, na primer, ne, se pokaže, da dejansko skozi to potenciranje se ta energija snovi vtisne v vodo in kot taka potem deluje in še enkrat deluje kot izziv za organizem. Ona sama po sebi v resnici ne zdravi, tako kot zdravilo. Zdravilo te neposredno nekaj, se vključi v tvojo biokemijo in deluje. A ne? Tukaj pa ta energija se vključi tudi v recimo človekovo bioelektromagnetno polje, lahko tudi od rastline, lahko tudi od živali, seveda, vendar še enkrat, ne, tam naredi določen izziv, poziv, da organizem potem najde ustrezen odziv na tisto, zaradi česar je zbolel. Zagotovo zelo malo vemo o tem, ampak katera so tista najpomembnejša spoznanja, do katerih ste prišli v teh letih raziskovanja znotraj inštituta Bion? Ja, teh spoznanj je gotovo kar nekaj, ne, in mogoče bi jih težko vse naštel, ne, ja, kateri, kljub se mu je to več kot 20 let raziskal. Seveda, ne, to je kar veliko let raziskal, že za nami, ja, 24 let že obstajamo. Vendar prvič, ne, nekak nenehna potrditev preko lastnih eksperimentov, preko tudi komunikacije z drugimi znanstveniki, ki delujejo na tej ravni, recimo, da imajo organizmi svoje lastno bioelektromagnetno polje, ki pač še vedno predvideno urejuje procese v
samem organizmu in hkrati, da deluje tudi na druge organizme, ne, kar potrjuje tudi mnogi drugi eksperimenti. Tudi to smo lahko preverili, da seveda delujejo šibka magnetna ali pa električna polja, za katere a priori fizikalno gledano ne bi rekel, da sploh lahko delujejo, ne, da vendarle delujejo na organizme, ne, in to ima potem implikacije za recimo obrambo pred elektrosmogom, ne, ki smo mu danes precej izpostavljeni, se veste, mobiteli, bazne postaje, potem daljnovodi in tako naprej. Torej, ta sevanja so in negativno vplivajo na to naše biopolje. Jaz bom tako rekel, ne, zdaj čist znanstveno, če gledam, a veste, jaz nisem navijaški, ne, znanost ni navijaška. Elektromagnetna polja so v okolici, jaz bi rekel, da na mnoga od njih pač organizem odziva in ga mogoče samo do neke mere obremenjujejo, ne, in bi težko rekli, da so res zelo škodljiva, ker zdaj nekatere raziskave klinične širše ne kažejo, da so lahko škodljivi učinki, nekatere druge kažejo, da jih ne morejo potrditi. A ne? Rekel bi, da iz mojega poznavanja te tematike, da vsekakor obremenjuje organizem, to pomeni, da če smo mi izpostavljeni še nekim drugim stresom, a ne, da je lahko to že tista kapljica čez rob. To je ena plat tega, a ne. Druga plat je pa, da lahko z nekaterimi, torej spet na ustrezen način oblikovanimi elektromagnetnimi pulzi predvsem, a ne, ne toliko valovi kot pulzi, lahko tudi učinkovito zdravimo nekatere bolezni, a ne. To je pa tudi res, a ne. Mi imamo tudi v domovih za ostarele pa po ambulantah lahko naprave, ki zdravijo preko magnetnih tuljav, ne, spravo preko polja. Brala sem tudi na spletu, ko sem gledala, s čim vse se ukvarjate, da se že več let ukvarjate z dokazovanjem, da ima voda spomin. To je tako, ko to laik prebere, ne razume najbolje. Ja, to je res. To je kontroverzna tema v znanosti. Lahko rečem, da konvencionalna znanost, fizika, mogoče tudi fizikalna kemija, vsekakor trdita, da voda v delčku sekunde, ki mi pravimo pikosekunda recimo, to je res silno mečken delček sekunde, izgubi spomin na to, kar se je v njej dogajalo. To pomeni, da imamo tako neurejeno, kaotično gibanje molekul, ne, da v bistvu že v hipu je tukaj ena druga konfiguracija, ne, kot je bila tista na začetku in da nam torej spomin na neko valovanje, na neko snov, ki smo jo dali, pa bi jo potem recimo ekstrahirali, v hipu zgine. Ne. To se pravi, voda ima tudi po konvencionalni fiziki spomin, ampak samo en delček sekunde. Tisto, kar pa kažejo mnoge raziskave po celem svetu, tudi naše, pa je, da ima voda veliko bolj dolgotrajen, tako imenovan spomin. In tukaj bi jaz takoj na tem mestu rekel, da voda, če jo gledamo snovno, seveda spet nima spomina, ne? Se moramo zavedati, da tudi ta voda, kot to raziskuje kvantna teorija polja, ima določene urejene strukture, ki se imenujejo kvantne domene, ki delujejo kot, če bom zdaj laično rekel, kot neke vrste resonančne komore za določene vibracije spet. Naj si bo jo izhajale iz določenih snovi ali pa od okoliških elektromagnetnih pol, torej veliko je teh možnosti, ki potem kot resonančne komore, ne da bi pri tem potrebovali dodatno energijo, lahko ohranjajo to valovanje, a ne, to se pravi na določeni frekvenci ali spektru, če hočete, ki daje še vedno, no, če mora pravimo, informacijo oziroma nosi pečat tiste snovi ali pa tistega polja, ki je bilo v vodo vtisnjeno. To se pravi, treba je spremeniti pogled na vodo. Ne? In se zaveda, da ima tudi to kvantno energijsko plat, kjer je tudi teorija o tem, ne? In torej ni nobene mistike oziroma, da bi rekli, ja, se to pa res neka čarovnija, ali pa se izmišljujete ljudje, to je placebo in podobno. Ne? Moram na tej reči, da sta bila zdaj že dva doktorata v bistvu upravljena iz te tematike,
eden iz leta 2005 recimo je uspešno branjen tudi bil in dokazoval vplive takega, torej vcepljene vibracije v vodo, v tem primeru magnezija, na poseben fenomen adaptivne mutacije pri bakterijah. Ne. In če kje lahko pričakujemo, da ni placebo, so pa to bakterije. Ne. Ja. To celo jaz razumem. Ampak za vsemi temi spoznanji in dognanje delček sva seveda omenila, kajti že to malo težje razumemo tisti, ki se s tem ne ukvarjamo. Ste prišli do spoznanj, s katerimi pa lahko pomagate ljudem pri boljšem, pri počutju, pri težavah, tudi zdravstvenih? Tako je, tako, ne. Tako kot je recimo pač homeopatija, pravim, do neke mere že temelji na tem fenomenu, ne, spomina vode, čeprav oni sami o tem, kolikor vem, ne govorijo o spominu vode, ne. Nič hudega, ne, pač imajo svojo doktrino, ni problema, ne. Tako smo mi glede na to, ne, da lahko zdaj neko vibracijo mi vtisnemo v vodo, v resnici v vodi ne zdrži več dolgo, potem moramo to nekako zaščititi ali z alkoholom ali si pravim na sladkorne globule. Mi smo v bistvu sami razvili tudi metodo, ko to vibracijo lahko tako rekel, zapečatimo, a ne, v posebnih silikatih, ne, to se pravi nekih mikrokristalih. Na podoben način, kot zapečete, ne vem, neko glasbo na CD-ROM ali pa DVD, a ne, se pravi, nekaj, kar poznamo, čeprav gre za drugo področje. In res je, ja, taka vibracija, se pravim, deluje na način podoben, kot so ga raziskali že homeopati, čeprav mi tukaj pač raziskujemo naprej, a ne, se ne obremenjujemo s tem, kar so pač homeopati razvijali pa njihovimi trditvami. In z različnimi torej, izdelki na tej podlagi lahko pomagamo ljudem, lahko bi tudi živalim, rastlinam pri različnih težavah. Nekaj teh vaših izdelkov je tukaj na naši mizi, da pokažemo, da je to zelo enostavno potem na koncu zapogledati. Seveda nastalo v sodelovanju tudi z drugimi podjetji, niste zaprti osko v vaš ne, inštitut, nismo. Sodelujete tako. Širše. Lahko tukaj recimo kot primer vidimo to vtisnjen spomin v vodo in v silikate? V, tako, ne, to je zlatosilikatni koloid, ne, v katerega to smo razvili metodo vtiskovanja. Tukaj, ne vem, lahko pokažem, ja. Tole je pač samo taka slikca. Ne. Mogoče še tako obrnete. Aha, ja, da bo bolj pravilno, ja. Tako, vidite, ja. Še obrnete. To je recimo ena taka naprava, ki smo jo razvili v sodelovanju s podjetjem Sisol Plus iz Ljubljane, ki recimo omogoča tak stabilen vtis informacije v zlatosilikatne koloide in potem smo v sodelovanju s tem podjetjem razvili tudi pač dva izdelka, ki lahko delujeta pri različnih težavah bolj za pomiranje ali pa za vitalizacijo recimo. Ne. Tukaj so tudi ene kapljice, ki so mi zanimive, že v lepi škatelci so. Aha, različne so, vidim po napisih. Je, tukaj pa ne gre za to vrst vtis spomina, ali tudi? Podoben, ja. Deloma je tukaj še alkohol prisoten, deloma sami silikati, ne zlato silikatni kot tam, ampak samo navadni, ne, silikatni kristali, ki smo jih radili že prej, pač pred tem sodelovanjem s podjetjem in to imamo potem na inštitutu Bio, smo to razvili, mislim, da že vse ene 10 let nazaj, ne, in pač so to kapljice, pravimo infopacke, ki pomagajo lahko ljudem pri različnih težavah, po tem načelu, da spet energijskem, kjer pa tisto, kar je po moje najbolj pomembno, ne, pri vsej tej stvari, da ni škodljivih stranskih učinkov, ne, kot jih imajo recimo mnoga zdravila. Pravijo sleherno zdravilo. Ja, v bistvu recimo učinke. Sleherno, ne, zato ker se vključi v našo kemijo. Rekel sem, da tole se ne vključi, ampak deluje samo kot nek spodbojevalc naših lastnih procesov in samo zdravilnih zmožnosti organizma tudi, da vzpostavi neko novo ravnovesje. Ja, pa zdaj držim v rokah, to se mora tako držati, ne? Ja, to je pa izdelek, ki smo ga razvili v sodelovanju s Kolpo DD, in sicer je to kamen miru, katerega smo torej še v Kero, ker to je dejansko osnovni material Kero, v nekem postopku, a ne,
nastanja tega keroka smo naštudirali, da lahko vcepimo to molekulsko informacijo, v tem primeru za pomirjanje. Ne? In ko človek to drži v rokah, potem pač ta vibracija počasi pač prihaja ali se prenaša v naš organizem in deluje pomirjevalno. Torej, to so primer vaših izdelkov nastali na osnovi vaših raziskav vsega tistega, kar sva prej govorila. Ampak tukaj se mi pojavlja vprašanje, v zadnjih letih, morda celo bolj kot prej, veliko govorimo o bioenergetikih. Ljudje se zatekajo k bioenergetikom, iščejo pomoč v takšnih ali drugačnih zdravstvenih težavah. Bi lahko to bila potrditev tega, da v bistvu imamo vsi bioenergijo, ali jo imajo nekateri bolj izraženo? Ja, gledajte, takole, po naših izkušnjah ne, je prvič res, da imajo mnogi torej ljudje, ki pravijo, da so bioenergetiki, res neke vrste višek take energije. Ne. Mi bi lahko rekli, da je to zasevanje bioelektromagnetnega polja, ki ga lahko nekateri ljudje bolj nadzirajo ali usmerjajo, ne, in da s tem dosegajo učinke. Mi smo na inštitutu Bion razvili tudi poseben protokol za testiranje bioenergetikov preko GDV kamere, fizioloških testov in preko posebne bionevapo metode, kjer lahko slikamo vsebino posušenih kaplic in lahko celo statistično ugotavljamo učink, recimo teh bioenergetikov na vodo. A ne. In tukaj imamo tudi zelo zanimive rezultate, ne, tudi za, bi rekel, če znanstveno obdelane, da lahko bioenergetiki vplivajo celo na, do neke mere na obliko take usedline, ne, ki bo ostala za posušeno kaplico, lahko zmedejo neko osnovno strukturo, ki jo načeloma puščajo neke določene vode. Ne. In seveda, da dejansko lahko vplivajo na ljudi, to smo celo s fiziološkimi testi zmerjali, recimo na, ko smo delali neke analize iz srčnega utripa, pri čemer moram reči, da oseba ni vedela, kdaj jo obdeluje bioenergetik, kdaj pa ne. Kako pa gledate vi na ta razvoj znanosti vnaprej? Ja, tako bom rekel, ne, jaz bi si želel, da se znanost čim prej reši določenih spon, ne, s katerimi se drži, bi rekel, same snovi, ne, če gremo zdaj bolj na te naravoslovne znanosti, zlasti biološke, biomedicinske, biotehnološke, in da resnično začne zelo resno upoštevati prvič to energijsko plast organizmov in življenja, ne, in drugič to, da so organizmi in tudi neke širše, bi rekel, širše sistemi celote. Ne, celote, kjer ni prav, če mi poznamo samo značilnosti posameznih delov in njihovih interakcij, ampak je potrebno vedeti, da lahko na nivoju celote vzniknejo nove zakonitosti, nova načela delovanja, ki jih ne bomo mogli spoznati, pa če še tako dobro poznamo recimo posamezne molekule ali pa celice in tako naprej. Ne. Tako da jaz upam in vidim tu določene trende v tej smeri, da bo torej v bodoče vsaj ta naravoslovna znanost veliko bolj upoštevala celovitost, kar se kot rečeno že dogaja, in pa to energijsko plast in bo na tej podlagi potem lahko razumela tudi pojave, ki jih danes zavrača. In tudi morda malo bolj sodelovala z uradno medicino, morda celo farmacijo? Ta del, ne, ki se zdaj razvija in ki je dejansko potisnjen nekam v kota, ne, se strinjam, ja, pričakujem in tudi na našem inštitutu si v bistvu prizadevamo, da bi prišlo do te integracije, do sodelovanja med uradno medicino in farmacijo, če je treba, in temi raziskavami, ker vse to bi šlo v dobro ljudi. Ne, v končni fazi ne bi medicina in farmacija delali v dobro ljudi in bi tukaj lahko si zelo, zelo pomagali. Seveda bi pa farmacija se morala potem omejiti, ker bi se mnoge stvari, ki jih zdaj rešujemo z zdravili, ki imajo stranske učinke, dali zelo lepo rešovati tudi z drugimi sredstvi, ki pa ne prinašajo takih dobičkov. Pa se tukaj kaj premika v Sloveniji? Jaz mislim, da se bolj malo zaenkrat premika. Premika se v glavah mnogih zdravnikov, ki že začenjajo, kot pravijo, ne, mislilci samostojno, spoznavajo, da tudi kakšna bioresonančna metoda ali pa, ne vem,
še kakšne druge, ki so na razpolago, tudi bioenergija dejansko daje rezultate, čeprav o tem uradno nič ne vedo preko svojega študija. Ne. To se premika in jaz pričakujem, da bo v nekem določenem času, moram reči, v Sloveniji smo izjemno konzervativni glede tega, ne. Torej v zdravstvu vendarle prišlo do premikov, da bo lahko zdravniki tudi ohranjali licence in hkrati zdravili v tem tako imenovanem zdravilstvu. Profesor Igor Jerman, hvala lepa, da ste nam vse poskušali na enostaven in laikom razumljiv način približati to znanost, raziskovanje, področje, s katerim se ukvarjate in o katerem bomo zagotovo v prihodnjih desetletjih več vedeli in slišali, kajti kljub semu, čeprav z drobnimi koraki, se vse premika. Ja. Hvala tudi vam. Vam, drage gledalke, dragi gledalci, pa le še hvala za pozornost. Upam, da je bila tudi za vas ta učna ura razumljiva. Pa lep preostanek večera vam želim.